Dobrodošli v novicah. Čez eno uro ob 17. se bo na Kongresnem trgu v Ljubljani pričel vseslovenski shod nezadovoljnih ljudi proti potezam Golobove vlade, ki razburjajo prebivalce Slovenije. Shod je konec januarja napovedal predsednik SDS Janez Janša, ko se je odzval na novico, da je Komisija za preprečevanje korupcije začasno ustavila preiskavo zoper predsednika vlade Roberta Goloba zaradi njegovega vplivanja na delo policije. Čeprav ga je napovedal prvak opozicije, ne gre za politični shod. V središču Ljubljane je tudi naš novinar Arjan Sajovic. Poglejmo, kakšno je tam vzdušje. Ja, lepo pozdravljeni. Priprave na protesto že v polnem teku. Na Kongresnem trgu se pričakuje več tisoč glavo množico nezadovoljnih državljank in državljanov, ki imajo dovolj praznih obljub in usiljevanja škodljivih ideologij. Dovolj nemarnega trošenja davkoplačevalskega denarja in kazalnikov koruptivnih tveganj trenutne vlade. Da ne omenjamo razočaranih upokojencev, kmetov in mladih podjetnikov ter volilcev Svobode, ki se počutijo opeharjene strani te vlade, ki so jo zaupali, da bodo državo vodili v nasprotno smer od te škode, ki jo povzroča vlada pod vodstvom Roberta Goloba. Več o protestu seveda v večernih novicah, celoten shod pa si lahko ogledate na našem prvem programu Nove 24 TV. Stavkovni odbor operaterjev številke 112 ne bo zaostroval stavke. Preklical je tudi za 27. marca napovedan opozorilni shod pred vlado in državnim zborom. Po današnjih pogajanjih je vodja vladne pogajalske skupine Rudi Medved sporočil, da je vladna pogajalska skupina prišla do roba mandata, ki ga je dobila od vlade. Zato bo vlado obvestila glede doslej dogovorjenega. Medved si obeta, da se bo vladna pogajalska skupina po podaji utemeljene razlage vladi k pogajanjem vrnila z rešitvijo, ki bo omogočila pot do dokončne rešitve. Napredek po pogajanjih vidi tudi sindikat Morsa, ki zastopa stavkajoče. Iz zdravniškega sindikata Fides so sporočili, da bodo v torek ob 100. dnevu zdravniške stavke organizirali izredno letno konferenco Zadnji klic v sili za javno zdravstvo. Razširjeni zbor zdravnikov in zobozdravnikov bo razpravljal, da so se znašli v ključnem trenutku v boju za javno zdravstvo. Menijo, da tretji mesec stavkovnih aktivnosti vedno bolj razgalja težave slovenskega javnega zdravstva. Jasno se je pokazalo, da v Sloveniji definicija javnega zdravstva stoji izključno na pripravljenosti zdravnikov in ostalih zaposlenih v zdravstvu, da vsak teden opravijo več 10 ur na dur. Poudarili so, da tega ne morejo sprejeti, zato so še toliko bolj prepričani, da je skrajni čas za konkurenčno javno zdravstvo, ki bo privlačno za zdajšnje in bodoče zaposlene v zdravstvu. Društvo gibalno oviranih in žrtev nasilja Vizija je v sodelovanju z Nacionalnim svetom invalidskih organizacij Slovenije organiziralo nacionalno konferenco o nasilju nad invalidi. Na pogovor ob okrogli mizi so povabili predstavnike ministrstev, ki naj bi sicer bila odgovorna za pomoč takim osebam. Na povabilo so se odzvali predstavniki Ministrstva za vzgojo in izobraževanje, Direktorata za kaznovalno pravo in človekove pravice, Uprave kriminalistične policije, Ministrstvo za solidarno prihodnost pa je povabilo zavrnilo, čež da jim tematika ne pritiče. Konferenca je bila organizirana z namenom ozaveščanja tako državljanov kot tudi pristojnih o problematiki pomankanja nastanitev in varnih hiš za gibalno ovirane žrtve nasilja. Poglejmo. Tako fizično kot tudi psihično nasilje je ena izmed vse pogostejših kršitev človekovih pravic, s katero se dnevno soočajo ljudje, velikokrat tudi znotraj načeloma najvarnejšega okolja – doma. Nasilje nad invalidnimi osebami, ki ga doživljajo strani sorodnikov in skrbnikov, je še težje nadzorovano, saj so žrtve ena izmed ranljivejših skupin, ki s težavo poiščejo pomoč. Takim osebam pomoč nudi Društvo gibalno oviranih in žrtev nasilja Vizija. V bistvu naša nacionalna konferenca je bila organizirana strani NCOS-a v sodelovanju z našim društvom gibalno oviranih in žrtev nasilja Vizija. Namen naše konference pa je ozaveščanje širše javnosti o problematiki nasilja nad osebami z invalidnostjo, z gibalno oviranostjo in predvsem z osebami, starejšimi osebami s to posledico gibalne ovire.
Na dogodek so povabili različna resorna ministrstva, katerih naloga bi morala biti pomoč invalidnim osebam, pa vendar temu pogosto ni tako, odzvala so se vsa razen enega. Ministrstvo za solidarno prihodnost, ki se je na žalost opravičilo z opravičilom, da se tematika varne hiše ne tiče njihovega resornega ministrstva. Namen te konference je ozaveščanje ljudi o problematiki nasilja nad invalidi in o obstoju edine varne hiše v Sloveniji, ki je prilagojena potrebam gibalno oviranih. Pogoj za nastanitev pa je samostojnost takih oseb, saj v varni hiši zaenkrat delata 1,5 delavki, ki sta odgovorni za vse nastanjene. To pomeni, da imamo celotno varno hišo primerno opremljeno in dostopno za osebe z gibalno oviranostjo. Poleg te dostopnosti pa v sklopu programa Žrtvam nasilja nudimo tudi zagotavljanje nujno potrebnih medicinsko-tehničnih pripomočkov. Društvo Vizija se je tretje leto zapored prijavila na razvojno-socialno-varstveni program, a so od Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti dobili sporočilo, da zaradi administrativne napake program ni bil sprejet. Ta trenutek imamo v varni hiši nameščene uporabnike. Naše delovanje oziroma plače strokovnega kadra so bile sofinancirane strani ministrstva. Kolikor pač strani ministrstva sofinanciranja za plače ni, pomeni, da je program voden brez ustreznega strokovnega kadra oziroma zaposlenih delavcev. Zaradi tega se bo vse do sedaj zaposleno osebje od ponedeljka prekvalificiralo v prostovoljce, saj pravijo, da nimajo srca osebe potrebne podpore in pomoči vreči na cesto. Vendar le bi to praktično moral biti program, ki bi bil stalno financiran. Te storitve bi morala država zagotoviti in menimo, da tak način obdobnega kratkoročnega financiranja prek razpisov niti ni najboljša rešitev za podporo takšnim res izjemno pomembnim programom. Varna hiša pa je le ena izmed mnogih težav, ki pesti društvo. Pri pomoči ogroženim osebam se vsakodnevno srečujejo z nesodelovanjem ostalih državnih organov, ki za invalidne osebe nimajo sočutja. V bistvu s strani policije smo se v preteklosti soočili s kakšnim izzivom, ko ukrep prepovedi približevanja strani policije ni bil izrečen. Na to pa s policije odgovarjajo. Kadar gre za nasilje, če je ocenjeno, da gre za prekršek, se izreče globa in je nekako zadeva pravzaprav končana, razen če se obstaja neka ponovitvena nevarnost. Ne. Kadar pa gre za kaznivo dejanje, se pa zbirajo obvestila in dokazi za kazenski postopek na sodišču. Strokovna delovka v programu Nasilje društva Vizija poudarja, da je težav še in še, a da se na njihove prošnje in pobude pri pomoči iskanja nastanitve za žrtve nasilja odgovorni redko kdaj odzovejo. Eden izmed takih primerov, ki ga je izpostavila, je roditeljska pravica nad osebami z invalidnostmi, ki narekuje, da morata oba starša za kakršnokoli odločitev o otroku podati soglasje, čeprav je v velikih primerih ravno eden izmed staršev povzročevalec nasilja. Nadaljujemo z nepravilnostmi aktualne vlade. Tatjana Bobnar vztraja pri vsem, kar je povedala pred preiskovalno komisijo državnega zbora, ki preiskuje sume vpletanja politike v policijo. Tako je poudaril njen odvetnik Luka Švab v odzivu na torkovo izjavo predsednika komisije Aleša Rezarja iz Svobode o tem, da ni dokazal, da bi premier Robert Golob vplival na aretacijo domnevnih ruskih vohunov. A Švab poudarja, da Bobnarjeva od vsega začetka konsistentno stoji za svojimi besedami in potekom dogodkov in se za razliko od nekaterih drugih, ki svoje izjave očitno spreminjajo in prilagajajo potrebam posameznih organov in postopkov, odziva na vsa dela pristojnih organov in je pred vsemi pričala oziroma povedala, kar se je od nje zahtevalo. Ob tem je Švab izpostavil še procesne nepravilnosti komisije in dodal, da ni naključje, da se to dogaja pod vodstvom Gibanja Svoboda, ki brani lik svojega predsednika stranke. Vprašal se je, kdo se tako boji Tatjane Bobnar, da želi uničiti vse pred seboj. In pa še vreme. Območje visokega zračnega tlaka nad Alpami počasi slabi. Prek srednje Evrope se proti vzhodu pomika hladna fronta, ki bo v večernem času oplazila tudi Slovenijo. Danes se bodo od severa začele pojavljati krajevne plohe, jutri bo deloma sončno z nekaj jutranje megle.
Danes bo delno jasno zjutraj in dopoldne bo na Primorskem nekaj nizke oblačnosti. Popoldne bo oblačnost naraščala, od severa se bodo začele pojavljati krajevne plohe, ki bodo zvečer prehodno zajele večji del Slovenije. Ponekod bo zapihal severni do severozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 22 stopinj. Jutri bo deloma jasno, nekaj več oblačnosti bo predvsem v vzhodni Sloveniji. Zjutraj bo ponekod po kotlinah megla. Jutranje temperature bodo od 3 do 8, v alpskih dolinah okoli nič, najvišje dnevne od 15 do 18, na Primorskem do 21 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.